drugi ligi, sedaj prva liga? Ja, enkratno, ne. Res je bilo težko. Danes še posebej, ampak smo se pravili čez celo leto, naš trener zmeri gol, karizma, karakter. Se pravi, sam tek, borba, želja, da nam danes uspeva na nek način. Oziroma v teh ligah igrate že kar vrsto let, mogoče ocena takrat sedaj, kakšna razlika, bolj hitra igra ali kako je bilo? Vsekakor je bolj igra močnejša, željna, mladi igralci tečejo hitri, kar se pokazali zdaj na meni, da nam bo dikrat, ko smo jih mogli biti v celem igrišču, vsaj te obramne. Ampak še zmeri pravilno, smo dali se cel na igrišču, ne sem današnji tekmo tudi nazaj, ali da sem bil spolni pakce, ampak na konc mislim, da smo zaslužili, kar smo to elito, kar tudi mislim, da smo zaslužili z naša prej, to je res dal celega sebe in še enkrat hvala njim, tudi navijačni, vsakom hvala tudi navijačni. Mogoče še komentar, da je bil gol v zadnjih minutah. Ja, mi smo se nekaj tako pripravili, da pri polčas nekako probamo zdržati na nič, nič, ne, pa drugi polčas, da vidimo. Damo vse od sebe, vse nekako na koncu. Smo tudi verjeli, zadnjih 15 minut smo videli, da so oni bolj, ko ne, malo pali, da nam bo tudi uspeli. Na srečo, hvala Bogu, boče zadel enkrat, tudi za njega uspeh, tako kot za mene, proti koncu karjere, tako da lepšega konca si nisem mogli začeti. Vi ustajali v Krškem, ali se še ena sezona zdaj glede na to, da je prva liga? Ja, vsekakor bom ostal v Krškem. Vsekakor bom ostal tle doma, tle sem zdaj dve leti. V teh dveh letih me je uspelo ogromno. Če se prosim s tem novim trenerjem, pa res. Na koncu smo pokazali. Dokazali. Smo prišli tam, ko hočemo. Ko smo si želeli v bistvu. Zobrni. Ja.